veste, je enkrat že predsednik parlamenta zavrnil sklic seje s zahtevo za poročanje Banke Slovenije o sumu pač klientelističnih navez in neustrezno zavarovanega financiranja kreditov iz tega naslova. In zdaj smo vložili zahtevo ponovno, novelirano, v skladu s navodili, ki jih je dala pravna služba Državnega zbora. Predlog sklepa je seveda popolnoma jasen in se pač predlaga Banki Slovenije, da preda ustrezne informacije Državnemu zboru. Tukaj, kot rečeno, je osnova v samem zakonu, kajti po 26. členu zakona o Banki Slovenije je Banka Slovenije brez dvoma dolžna najmanj dvakrat letno poročati Državnemu zboru. In torej pravna osnova celo za neposredno zahtevo brez dvoma obstaja. Problem je torej samo vprašanje politične pripravljenosti, po eni strani vodstva Državnega zbora in po drugi strani Banke Slovenije, ki se v preteklosti mimo grede ni ravno odlikovala s povsem brezhibnimi potezami. Spomnil bi samo, da je Slovenija zgubila kar precej milijonov evrov zaradi nakupovanja delnic Lehman Brothers, to se pravi propadle firme. Poleg tega pa je bilo že v javnosti zelo veliko ugibanja o neustreznem zavarovanju kreditov za različne finančne družbe in čas bi bil, da se tudi to enkrat za vse lepo osvetli. Konkretno, ko gre za Ljubljansko banko, je sicer to formalno družba v zasebni lasti, vendar je treba zelo jasno povedati, da ima večinsko lastništvo tukaj, posredno in neposredno država Slovenija. To se pravi, je vnaprej jasno, da vsaka morebitno veliko težavo te banke bomo tako, kot smo enkrat že, ko je šlo ne samo za to, ampak še nekatere druge banke, davkoplačevalci financirali seveda iz svojega žepa. In tudi to je dodaten argument za to, da se seveda v parlamentu najprej pridobi ustrezne podatke, da se torej enkrat za vse le konča to vrstno ugibanja in po drugi strani, da se odgovorno obravnava vprašanje ravnanja po eni strani konkretnih bank, ko dajejo kredite, ali so ti krediti ustrezno zavarovani, in po drugi strani same Banke Slovenije, ali ona v celoti vrši ustrezen nadzor in ali ga je v celoti na ustrezen, zakonit način uresničevala v minulem obdobju. Kajti mnogi indici kažejo, da temu ni bilo tako, še posebej prav tem, ko gre za nekatere potencialno izrazito klientelistične naveze vrhov politike in pa seveda finančnih institucij. Na nek način je prav simbolno, da imamo danes tiskovno konferenco na dan, ko ste v medijih objavili, da ena od teh družb v celoti prodaja svoje lastništvo in odhaja v tujino. Najbrž je vnaprej jasno, da se na ta način potem tista družba izogne tudi nadaljnemu finančnemu nadzoru države, kajti za družbe, ki nimajo sedeža na njenem teritoriju, seveda v nobenem primeru ne more biti več pristojna za kakršno koli obliko nadzora, ne država in ne njene finančne oziroma druge nadzorne institucije.